Glasovi svetov. Iran je s skoraj 90 milijoni prebivalcev, slabimi 10% svetovnih zalog nafte in 17% svetovnih zalog plina, številčno in dobro oboroženo vojsko ter islamskim vodstvom, ki odkrito nasprotuje zahodnim vplivom v regiji, nedvomno država, ki ji v medijih večkrat posvečamo pozornost. In vendar se ob vseh geopolitičnih komentarjih, obsojanju tamkajšnjega režima ter strahovom pred iranskim razvitjem jedrskega orožja, le malo kdaj resnično posvečamo iranski družbi. In ta je veliko bolj raznolika, kot se zdi na prvi pogled, o čemer ne nazadnje pričajo tudi kritični filmi izpod rok slavnih iranskih režiserjev, občasne izvolitve bolj reformističnih politikov, kakršni smo bili priča tudi ta mesec, ko je predsednik postal Masud Pezeškian, ali pa intenzivni protesti, ki vsake toliko preplavijo ulice Irana. Prav zgodovino in mnogoterost iranske družbe, polne različnih idej, interesov in notranjih kontradikcij, ki so še kako žive tudi 45 let po islamski revoluciji, skuša v svojem delu Veliki Iran zarisati italijanski novinar in predavatelj Giuseppe Acconcia. Ob njegovi knjigi, ki je lani išla pri časopisu za kritiko znanosti, se bomo v zgodovini modernega Irana za tokratne glasove svetov pogovarjali s prevajalcem Acconciovega dela, Finom Lucujem Dražovićem. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, Fin Lucu Dražović Acconcia nekako svojo zgodbo o iranski družbi začne v drugi polovici na koncu 19. stoletja. Kako pravzaprav pred nami zariše Iran tistega časa in zakaj se vrne prav na to točko? Ja, zdaj, če najprej odgovorim na ta prvi del vprašanja. S drugo polovico 19. stoletja v resnici začne zato, ker v bistvu tja v to obdobje umešča oziroma datira začetek razvoja iranske civilne družbe, torej pač neke civilne družbe, ki naj bi ugajala nekemu konceptu civilne družbe, ki jo poznamo tudi na Zahodu, pa čeprav moramo vedeti, da je tudi danes civilna družba v Iranu nekaj zelo specifičnega in je v bistvu ta primerjava zelo težka. Zdaj, zakaj v 19. stoletju? To pa zato, ker se v Iranu takrat začnejo vzpostavljati številni modernistični intelektualci, ki so podpirali sekularizacijo in centralizacijo države. Recimo leta 1851 se je v Teheranu ustanovila tudi prva univerza v zgodovini Irana, imenovana Darul Fanun, ki sicer danes v bistvu že dolgo časa ne obratuje več. Ampak ja, ta začetek je v bistvu pomemben zato, ker postavi neke temelje za kasnejšo gradnjo civilne družbe v 20. stoletju, ki pa je delovala oziroma se samo vzpostavljala znotraj najrazličnejših oblastniških struktur, ki so se tekom 20. stoletja ves čas izmenjavale. Ampak kakšna pa je torej ta iranska družba v 19. stoletju, on temu pravi, mislim, da Iran Kadžarjev. Torej, v kakšnem okolju se znajdejo ti intelektualci in kaj pravzaprav hočejo spremeniti? To je bila v bistvu Iran oziroma Perzija, se je takrat še imenovalo, Perzijski imperij, v katerem so vladali kadžarski šahi, ki recimo kot zanimivost sploh niso bili perzijskega porekla, ampak so bili turškega porekla. To v bistvu govorim zato, da pač prikažem, da zares nek perzijski nacionalizem se v 19. stoletju Irana ni širše razvil oziroma pač oblasti niso bile s tem nikakor obremenjene. Še zmeri je tudi znotraj imperija največjo etnično skupino so predstavljali torej Perzici. Ampak ja, to je bil nek imperij, ki je bil skrajno decentraliziran in zato pač Acconcia tudi piše o tem, da težko govorimo o neki despotski vladavini, ker je bil pač plemena so še vedno igrala zelo veliko vlogo pri pogojevanju vsakdanjega življenja in imela je oblast na določenih območjih. Kadžari, ki so prestolnico preselili v Teheran, so v bistvu vladali na način, da so se prav neka formalna pooblastila seveda držali v svojih rokah, ampak de facto pa so še zmer delovale neke plemenske strukture, ki so tako na upravnem, kot recimo pač tudi na političnem področju igrale veliko vlogo. Hkrati so pa pač ogromno vlogo je igrala duhovščina, torej šiitski mučtahidi,
ki so bili pomembni predvsem za pravne zadeve, pa tudi za nekatere veliko bolj, recimo, splošnejše čist življenjske stvari. Pa so to neke strukture, ki so potem pomembne za nadaljni razvoj Irana in ostajajo podobne tudi do danes, ali jih Akonča opisuje samo kot nek kontekst, v katerem se potem prebudijo te drugačne, bolj modernistične ideje? Mislim, neke usporednice, ki jih lahko povlečemo recimo v sedanjo, se pravi z 19. stoletja do danes, so naprimer nomadska plemena, ki sicer v veliko manjšem številu in tudi v veliko manjšem odstotku še zmeri živijo v Iranu. V Iranu živijo približno od 1 do 2 milijonov nomadskih plemen, še vedno, ki niso zares inkorporirani v sistem. Formalno jih večina pač ima iransko državljanstvo, ampak ne participirajo pa recimo, ne vem, na volitvah in pa ja, v nekih teh vsakdanjih praksah in pač živijo zunaj nekega spektra kot povprečen Iranec ali Iranka. Drugače pa so seveda je 20. stoletje precej pretreslo te družbene strukture in so se zamajale, duhovščina pač vmes zgubi na moči, pa potem, kot vemo, pridobi nazaj po sami islamski revoluciji, čeprav moramo govoriti tukaj o dveh različnih stvareh, ne? Ker prej sem omenil, da je imel pač nek lokalni mučtahid v nekem svojem lokalnem okolju zelo velik vpliv. Danes imamo pa mi v postrevolucionarnem Iranu neko zelo drugo stvar, ker kljub temu, da gre za islamsko republiko, kjer vlada strokovnjak za islamsko pravo, oziroma na hierarhiji najbolj izobražen verski učenjak, je, se pravi, pravo in zakonodaja sta skrajno centralizirana in lokalni verski učenjak oziroma strokovnjak za islamsko pravo ne uživa več takšne avtonomije, kot jo je naprimer v obdobju druge polovice 19. stoletja, o kateri govorimo, torej obdobju kadžarskih šahov. Fin Lucu Dražović, torej prej ste omenili, ne, da takrat, torej konec 19. stoletja, Iran ni nacionalna država v nekem modernem smislu. Ne. Koliko pa torej te ideje, ki se začnejo nekako širiti med intelektualci tistega časa, koliko so podobne nacionalnim gibanjem recimo v Evropi? Ker vseeno je, kot ste že nekako omenili, Iran multietnična država, ne? Kako pravzaprav izgleda to gibanje, kakšne so to ideje, koliko je tu zraven tudi nekih želja po demokratizaciji, sekularizaciji družbe in tako naprej? Zdaj, kot piše tudi Akonča in kot sem v bistvu omenil že prej, ta perzijski nacionalizem z izjemo nekih zelo, zelo, zelo ozkih krogov intelektualcev, ki so se izobraževali v tujini, zares ni bil razvit. Zdaj, ta primerjava recimo z zahodnimi nacionalističnimi gibanji, zdaj, države recimo v zahodni Evropi konc 19. stoletja so bile že kar precej centralizirane. Ne? V Iranu pa pač, kakor sem omenil prej, ta kadžarski imperij, ki ga Akonča v knjigi celo poimenuje kot plemenski imperij, torej imperij temeleč na oblasti plemen, pa država zares ni bila centralizirana in kar temu sledi je, ne, da pač se ta nacionalizem nikakor ni mogel razvijati. In zares, ne vem, v 19. stoletju, ne vem, zdi se mi, da se ni še povsem vedelo, v katero smer bi to lahko šlo, se pravi konec 19. stoletja, če temu tako rečemo. Zdaj, se pa recimo želje po sekularizaciji, po modernizaciji in neki ustavi, se pravi nekih mehanizmih zavore za pač formalno despotskega šaha, se pač začnejo gibanja, ki si prizadevajo za te dosežke v začetku 20. stoletja. Se pravi, pobudniki tega so predvsem že omenjeni modernistični intelektualci in pa tudi nekateri kleriki, torej člani duhovščine. In največji v bistvu dosežek tega gibanja je tako imenovana ustavna revolucija, ki traja med letom 1905 in pa 1911, kjer pride tudi do spopada med letoma 1908 pa 1909 med rojalisti, se pravi temi, ki so nasprotovali ustavnemu gibanju in pa med podporniki ustave. Recimo takrat kadžarskemu šahu na pomoč priteče tudi kozaška konjenica ruskega carja, se pravi tukaj imamo že pač neko zunanjo intervencijo. Ampak kar sem hotel povedati je v bistvu to, da te težnje po sekularizaciji, se pravi tega nega zelo ozkega kroga intelektualcev, so velikokrat tudi povezane z neko željo po prekinitvi
zunanjega vpliva v Iranu, ker mi moramo vedeti, da v tem obdobju sta imele tako Britanija kot Rusija svoje interese, tako gospodarske kot politične, v Iranu. Torej, to je že obdobje, ko najdejo nafto tam, ali? To je v bistvu že pred obdobjem, ko najdejo nafto v Iranu, se pravi, že recimo leta 1891 kadžarski šah ponudi nekemu britanskemu industrialcu tobačno koncesijo in potem eden od vidnejših mučtahidov, strokovnjakov za islamsko pravo, razpiše fatvo na pač to odločitev šaha oziroma na to pogodbo in potem je recimo pritisk javnosti tako močen, da šah to pogodbo prekliče, ampak spet moramo vedeti, da ta pritisk je bil spet omejen recimo na Teheran ali pa na par večjih mest. Zdaj, ljudje na podeželju se temu niso širše opirali, bile so verjetno redke izjeme nekih trgovcev iz bazarjev in tako naprej. Tako da, ja, ta zunanji vpliv je, že predhaja nafto. No. Torej, ti recimo temu ta civilna družba, ki se zbuja nekako na začetku 20. stoletja in ki uspe doseči tudi to ustavno revolucijo, leta 1906 ni neka prozahodna civilna družba, čeprav deli določene vrednote, ampak je že v sami osnovi usmerjena v neko suverenost Irana, ali kako? Ja, jaz bi rekel tako, da je to v bistvu neka zmes, ne, ker še zmer ustava, nacionalizem, sekularnost, tako naprej, to so pač neki koncepti, ki so zrasli pač na zahodnem pašniku, ne, se pravi, predvsem v zahodni Evropi in tako naprej. In ja, hkrati pač ta skupina ljudi, ki je željna reform, uporablja neke predvsem zahodne koncepte, ne, za reformo iranske družbe, ampak hkrati pa tudi nasprotuje torej izkoriščanju, ne vem, naravnih dobrin in delovne sile v Iranu strani tujih sil. Kako pa se potem Iran spremeni dejansko s to ustavno revolucijo? Omenili ste tudi še neke nemire potem, ne? In kdaj in kako pravzaprav na oblast pride potem Reza Pahlavi, ne? In ali je on tisti človek, ki pa potem resnično sproži neko to modernizacijo, ki je nekako že dolgo tlela, ali se njegova vladavina za te kroge izkaže kot razočaranje? Ja, zdaj, tako bi rekel, neki nastavki za nacionalizem sicer so že vsebovani v ustavi. Recimo v ustavi je bilo zapisano, da je lahko član parlamenta, ki torej ga garantira ustava, samo nekdo, ki je polno pismen v farsiju, torej v perzijskem jeziku. Ne? In to je bilo, če si pač predstavljate, v Iranu tistega časa je bilo pač iz tega izuzetih zelo veliko ljudi. Ne? Tudi verjetno niso pismeni, ne, sploh ali? Seveda, najprej to, potem pa, če so, so pa recimo lahko v nekem svojem lokalnem jeziku ali pa mogoče tudi lokalnem dialektu in tako naprej. Torej, ne primer, v azerskem jeziku, v kurdskem jeziku, v baluškem jeziku, v arabskem jeziku, to so pač vse zelo velike in številčne manjšine takratnega in današnjega Irana. Zdaj, Reza Pahlavi na oblast prije z državnim udarom, torej, to traja nekje od leta 20 pa do 25, ko se kadžarski šahi počasi umikajo, ko on neformalno takrat še prevzame oblast, leta 25 je pa tudi okronan za šaha in on hitro začne s to politiko, v bistvu anti-islamsko politiko, torej to predvsem na nekem kulturni ravni, na kulturnem nivoju, ko recimo je že iz obreda njegovega kronanja so recimo neki islamski elementi izuzeti in se podari recimo bolj neka ta slavna perzijska zgodovina, predislamska in tako naprej. Zdaj, s šahom Rezo Pahlavijem se nacionalizem na širši ravni zares začne. On tudi recimo preimenuje državo iz Perzije v Iran. Iran pač pomeni dežela Aricev. Perzija je pa v bistvu zares starogrška beseda za označevanje pač tega prostora. To je pač nek ta prvi korak. In zdaj morate vedeti, da recimo že, ne vem, leta 26, torej eno leto po tem, ko Reza Šah dokončno prevzame oblast, se recimo v regiji Kurdistan, torej na, predvsem na severozahodu države, začnejo dogajati že neki upori, ki niso zgolj upori recimo narave nekega previsokega obdavčenja ali pa kaj podobnega, ampak dejansko na neki predvsej etnični bazi, ker so pač razumeli, da se je perzijski nacionalizem začel v tistem času razvijati in da bojo postali kot ne perzijci ali pa ne pismeni v perzijskem jeziku deprivilegirani. Kar se tiče modernizacije, pa ja,
Reza Šahov ekonomski program je zares obsežen, takrat se začnejo graditi, se pravi, železnice, torej tirne povezave v Iranu. Zdaj spet za gradnjo same železnice dobijo koncesije Britanci in pa tudi Danci, ampak je v bistvu, se pravi, prvi del železnice je naprimer lahko vidimo že samo glede na kraje, katere povezuje, da je precej ekonomsko pogojen, ker povezuje regijo Huzestan, ki je najbolj z nafto najbolj bogata regija v Iranu, in pa Kaspijsko morje, ne, kjer pa je tudi nafta v Iranu, naprimer, ne, plus, da sta obe te dve regije ob morju in je pač glede na uvoz in izvoz sta pač najbolj primerni. Ne. Začne se modernizacija tudi recimo v cestni infrastrukturi, razvija se pač mreža asfaltiranih cest, se pravi, s tem se poveča tudi motorni promet v državi. In pa tudi mesta se precej urbanistično spremenijo, razširjajo se ulice in tako naprej. Seveda se pa to tudi pozna v državni upravi, ker se sicer še zmer z neko zelo zanemarljivim povečanjem, ampak recimo poveča se tudi število šol, ampak kar pa je predvsem tukaj pomembno je, da se poveča število državnih uradnikov in s tem tudi pač neke infrastrukture, torej upravne infrastrukture in tako naprej. Torej nastane nekako centralizirana država? Ja, pač ta modernizacija je usmerjena predvsem proti temu, da bi se država kar se le da centralizirala. Torej, če Reza Pahlavi nekje na sredini 20-ih let ne, začne dejansko izvajati ta nek modernizacijski in tudi sekularizacijski projekt, ne, in postavljati Iran kot nacionalno državo, ne, se pa pravzaprav to relativno hitro prekine z drugo svetovno vojno, ne, in če se ne motim, pa tokrat zunanje sile nastavijo nekako njegovega naslednika, sicer njegovega sina, ne. Kaj se pravzaprav zgodi, kako pride na oblast Mohamed Reza, ki je pa na vse zadnje, kot bo verjetno govorila, njegovo vladavino Akonča vidi pravzaprav kot enega od pomembnih vzrokov za kasnejšo islamsko revolucijo. Ne? Ja, Reza Šah Pahlavi je bil ostavljen strani Sovjetov in Britancev, ki so ga skupno akcijo, skupnim prodorom v Iran, se pravi do Teherana, odstavili in kasneje nastavili njegovega sina. To pa predvsem zato, ker naj bi Reza Šah simpatiziral oziroma prijateljeval z Hitlerjem in dejstvo pa je, da je dejansko pred drugo svetovno vojno je bil nemški vpliv v državi, predvsem na gospodarskem področju, zelo, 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 zelo velik. In zaradi tega se odstavi Rezo Šaha. Ampak kaj se zdaj zgodi, ne? Ko se Rezo Šaha odstavi, tuje sile nastavijo na oblast njegovega sina Mohameda Rezo in to je v bistvu zahodna intervencija, ki nastavlja novo oblast in v očeh ljudi, predvsem kasneje ali pa recimo v 70-ih letih, ko so bili ljudje najbolj nezadovoljni z Mohamedom Rezo Pahlavijem, je njegov prihod na oblast skozi oči prebivalstva interpretiran oziroma razumljen kot nelegitimen, ker ga je spet nastavila neka zunanja roka, ni kolikor pač za Šaha, to sploh lahko rečemo, plod nekega konsenza, torej lokalnega iranskega prebivalstva. Ampak vendarle pa Fin Luco Dražović, ne, torej po drugi svetovni vojni, se zdi, da v Iranu vseeno, zdaj mi imamo ta režim Mohameda Reze, ne, nekako v glavi kot nek despotski režim relativno, ne, tudi sami ste omenili, kakšno nezadovoljstvo kasneje prinese, ampak zdi se, da na začetku pa vendarle so še žive neke te ideje o demokratizaciji družbe in tako naprej, konec koncev v 50-ih letih izvolijo za predsednika Mosadeka, ne, ki ima to vrstne načrte. Kaj se pravzaprav dogaja? Kakšen je ta Iran po drugi svetovni vojni? Ja, zdaj, Mohamed Reza je v bistvu, njegov ključni cilj je bil to, da bi nadaljeval z modernizacijo države, ampak hkrati je pa Iran vedno bolj postajal odvisen od zunanjih sil, predvsem od Britanije in pa še posebej kasneje se posebej v tem obdobju po drugi stavljanju od Združenih držav Amerike. In zdaj ta zgodba s Mohamedom Sadekom
je, spet ponavljam, zelo pomembna za samo islamsko, za razumevanje same islamske revolucije, ne? Ker Mohamed Mosaddegh, ki je takrat postal predsednik, se je odločil nacionalizirati iransko nafto, ki je bila prej v rokah britanske naftne družbe. In v bistvu je bil Mosaddegh ravno zaradi pač te odločitve, da nacionalizira nafto, kasneje tudi nasilno odstavljen z intervencijo, se pravi, britanske obveščevalne službe MI6 in njihovih ameriških kolegov CIA. In takrat je v bistvu v očeh iranskega ljudstva so ZDA v bistvu postale ta zunani sovražnik številka ena, šah pa pač lokalni komparador, ki pač sodeluje z imperialističnimi silami, doma pač zatira svoje ljudi. Zdaj, kaj pri tem še pomembno je to, da se je ta simbol Mohameda Mosaddegha kot patriota, nacionalista, nekoga, ki pač deluje v dobro samih Irank in Irancev, ohranjala vse do same revolucije in tudi recimo med samo revolucijo in po revoluciji je bil strani pač novih oblasti ta lik Mohameda Mosaddegha, čeprav on ni bil recimo versko izobražen, ni bil del duhovščine, velikokrat, če hočete, apropriiran za neke lastne ideološke cilje. Ampak vseeno pa se zdi, da torej šah še dolgo potem vlada nekako, ne, mora priti še do nekih drugih, kako bi rekla, konfliktov oziroma še do nekega večjega nezadovoljstva, preden pač pride do same revolucije, ne. A konča tukaj veliko govori, torej ne samo v tem političnem polju, kjer šah pravzaprav dobi neko absolutno oblast, ki je ljudje ne vidijo kot legitimno, ne, ampak tudi o po eni strani ekonomskem polju, torej določenih morda ne najbolj uspelih reformah šaha in po drugi strani v tem kulturnem polju, nečemu, kar pač vidijo kot neko amerikanizacijo družbe, ne, čisto v kulturnem smislu. Ja, kako se na teh dveh poljih pravzaprav razvije ta šahova vladavina? Ja, zdaj, leta 1963 je šah začel s tako imenovano belo revolucijo, v bistvu je poimenoval sam kot bela revolucija. To je bila v bistvu neka poskus reformacije države na vseh možnih družbenih poljih. Najpomembnejša je bila zemljiška reforma, ki naj bi šla na roko resnici malim kmetom in razdelila zemljo, ampak končala se je pa v bistvu precej klavrno, oziroma bila je pač neuspešna, ker se recimo mali kmetje z recimo delom zemlje, ki so ga dobili, niso bili sposobni preživljati, skratka, bila je popoln ekonomski neuspeh in to je rezultiralo v zelo, zelo številčni selitvi ljudi v mesta, kjer pa se je hkrati razvijala industrija. In recimo najlepši primer ali pa najbolj znan primer tega je Južni Teheran, ki je bil, se pravi, urbanistično povsem popolnoma neurejeno okolje, kjer so živeli revnejši sloji iranske družbe. In od tam se je naprimer tudi gradila ena od baz ali pa mogoče celo glavna baza, torej nezadovoljnih ljudi, ki so na to sodelovali pri protestih, ki so potekali leta 77, leta 78, na koncu leta 79, v začetku leta 79 tudi odnesli Mohameda Rezo Pahlavija. Zdaj, drugi element bele revolucije oziroma drugo najbolj izpostavljen del je bila pa zagotovitev volilne pravice ženskam. Se pravi, to je bilo leta 63, ki se je uprla predvsem duhovščina oziroma konkretne je Ajatola Homeini, ki je bil kasneje, kot gotovo veste, voditelj same revolucije leta 1879. In Homeini je bil zaradi protestiranja proti temu in pač nasploh proti šahu, se pravi, vzpostavil se kot glavni kritik šaha iz, torej iz vrst duhovščine, je bil torej tudi v tistem obdobju izgnan iz države. Konkretno je pa pač bila revolucija recimo vsebovala še povečanje pismenosti, se pravi, kar to zaobjema, torej širjenje šol in tako naprej. Torej, nekim zahodnim standardom so se probali približati z šah z belo revolucijo, ampak koliko je to potrdila tudi kasnejša islamska revolucija, je bila pač bela revolucija neuspešna in tudi kriva za dogajanje leta 79. Ampak zakaj pa se potem te, kot pravite, množični protesti, ne, začnejo šele konec 70-ih let pravzaprav? Ali vendarle
ti protesti potekajo že prej, pa pač takrat stvari kulminirajo, ali zakaj se na tisti točki pravzaprav stvar preraste v nek upor, ki ga ni mogoče več zaeziti? Zdaj recimo treba je vedeti, da so recimo leta 63 v Komu in tudi v nekih treh drugih mestih zaradi preomenjenih razlogov potekali ogromni protesti, ki jih je pač šahova vojska in tajna policija sta uspešno zatrle. Zdaj to vprašanje, ne, zakaj se šele konec 70-ih let začnejo protesti, pa je v bistvu povezano s tem, da je v Iranu vladala res ogromna represija v 70-ih letih in je bilo pač res... Je Iran prevladoval med največjim številom zapornikov na celem svetu, torej seveda pač procentualnim številom zapornikov. In vsak poskus kakšnega dizidentskega pač ravnanja ali pa kakšnih radikalnejših opozicijskih gibanj, protestniških akcij, diverzantskih akcij in tako naprej, že sploh nekih mogoče celo kulturnih združenj kritičnih do oblasti so bile res zelo hitro zaprte. Ampak leta, konec leta 77, začetek leta 78, pa je moral šah zaradi pritiska Združenih narodov omiliti pač delovanje svoje tajne policije, ki je bila predvsem paradni konj pri zagotavljanju represije v državi. In v tem kontekstu se je pač vzpostavil nek vakum ali pa pač neko polje, v katerem so se lahko začela opozicijska gibanja resneje organizirati in so začela vehementnejše upravljati svoje poslanstvo. Torej naenkrat se lahko v tem nezadovoljstvu govorilo oziroma... Še zmeri seveda z omejitvami, ampak pač res so bile, kako bi rekel temu, vajeti malce sproščene. In v bistvu protesti, ki so začeli leta 78, se pravi januarja 78 in so z manjšo prekinitvijo v mesecu juniju oziroma mesecu juliju potekali vse, dokler šah ni zapustil države, so se v bistvu začeli v Komu, se pravi v svetem mestu, kjer je največje semenišče v Iranu. Ni Kom drugač najbolj sveto mesto, je Mašat, kjer je pokopan osmi imam, no, kakorkoli. In so se v bistvu takrat začeli zaradi tega, ker je eden od časopisov Ajatolo Homeinija žalil in ga obtoževal, da je zahodni agent, da v resnici sploh ni Iranec, ampak je Indijec in tako naprej. In ta val protestov, ki jih je seveda pač policija zatrla, ne, se to so bili v bistvu precej radikalni protesti, v katerih so protestniki recimo razbijali izložbe, napadali nekatere državne ustanove in tako naprej. Je pač policija torej zatrla po nekaj dneh, zgodile so se pač takrat tudi smrtne žrtve. In potem recimo protestniško gibanje ubralo taktiko, da je na vsaki 40. dan, ker pač po šiitskem islamu je 40. dan žalovanja za umrlim, se pravi 40. dan od smrti, in so na te datume, se pravi na ta obeležja, potekali novi protesti. In to je bil pač nek začaran krog, ker so pač čez 40 dni seveda spet nekateri protestniki izgubili življenje in, kakor sem prej omenil, se to praktično ni končalo do začetka leta 79. Ampak zdaj smo govorila predvsem o tem, torej nezadovoljstvu v recimo bolj religioznih krogih, a ne? Ampak verjetno pa so v tej revoluciji sodelovale precej različne skupine, če je bila stvar tako obsežna, ne? Ali torej takrat živijo, mislim, ali je samo umevno, da bo iz tega nastalo nekaj takega, kot je Islamska republika, ali takrat kroži veliko različnih idej o tem, kaj bi si pravzaprav želeli z iransko družbo, kaj je narobe in kako bi moralo biti, kdo vse pravzaprav sodeluje s kakšnimi željami? Ja, pač seveda, res najrazličnejše skupine so pač sestavljale to protestniško gibanje že v tem spomladanskem delu. Se pravi, sodelovali so mudžahedini, se pravi islamska levičarska organizacija, islamski marksisti, sodelovali so fedajini, ki so bili maoisti, pa še neka druga maoistična stranka Pekar, sodelovala je nacionalna fronta, torej Mosadekova nacionalna fronta, ki so bili pač nacionalisti, liberalci, se pravi, bolj sekularno usmerjeni, sodelovali so manjšine, torej pač ne, kurdska manjšina, baluška manjšina, arabska manjšina in tako naprej. Sodelovala so različna ženska gibanja, kulturna gibanja. Malce kasneje so se revolucionarnemu valu, se pravi tam konec poletja 79 predložil tudi sindikat. Začelo so se stavke na naftnih rafinerijah in tako naprej. Seveda pa je pač že od začetka
nekako prevladovala ta islamska komponenta, katere je pač predvsem duhovni vodja, je bil pač Ajatolah Homejni, ki pa je seveda bil v tistem času v izgnanstvu, v začetku leta 1978 še v Iraku, kasneje pa v Parizu, se pravi v Iraku v bližnjem Nadžafu, ki je v bistvu eno od najbolj svetih mest šiitskega islama, ki pa je hkrati tudi zelo blizu meje z Iranom, ampak se je pač nekako je usmerjal recimo svoje privržence in s tem tudi protestniško gibanje v Iranu z izmenjovanjem nekih informacij, dajo mi neke napotke in tako naprej. Ampak se pravi, skupno tem gibanjem je bilo to, da so se zavedala, da mora šah oditi, niso se povsem strinjali o tem, še posebej spomladi leta 78 ni bilo nekega splošnega konsenza o tem, da se mora sistem popolnoma zamenjati. Nekateri, predvsem liberalci, se bi sprijaznili že z nekimi resnejšimi reformami in tako naprej in pa seveda pač z recimo menjavo na mestu kralja oziroma na mestu šaha, se pravi omejevanjem njegove oblasti z različnejšimi vzvodi. Ampak v bistvu ta Homejnijeva komponenta je bila pa že od začetka veliko radikalnejša in si je želela radikalne menjave sistema. Zdaj, kar je pri tej zgodbi pomembnejše je, da seveda splošnega konsenza, da bo torej, šahovo oblast nadomestil Vilajati Fakih, torej vladavina strokovnjaka za islamsko pravo, ki je seveda pač kasneje postal Homejni, tega konsenza, da bo nova oblast taka, seveda ni bilo. Še posebej pač levičarska gibanja so bila hitro po revoluciji pač razočarana in kasneje odmaknjena iz oblasti, se pravi v nekih letih po sami revoluciji niso več igrale realne politične vloge na iranskem političnem parketu in so bile sistematično v bistvu izbrisane iz... Im je onemogočeno sodelovanje na volitvah in podobno. Ja, in so bile tudi pač prepovedane v velikih primerih. Se poznamo pač te zgodbe recimo mudžahedinov, ki so kasneje celo borili na strani Iraka v iransko-iraški vojni in tako naprej. Stranka Tudeh je bila prepovedana, nacionalna fronta je bila prepovedana, zgolj nekaj let po revoluciji in tako naprej. Ampak odkud pa zdaj ta ideologija islamske republike, ne? Je to nekaj, kar se je pač vse zgojilo v verskih krogih ali vse no, to nekaj, kar je bilo širše, razširjeno tudi morda med iranskimi intelektualci in je nekako imelo že pripravljeno neko ideološko podlago? No? Islamska republika, ki temelji torej na vladovini strokovnjaka za islamsko pravo, je v bistvu politična tvorba, ki je v zgodovini brez primere in je zrasla na travniku Ajatole Homejnija. Zdaj, točno kaj je bila njegova inspiracija pri grajenju tega koncepta, točno težko o tem govorim, oziroma pač, ja, se v bistvu ne ve zares, ampak treba je vedeti, da kljub temu, da je to ne bi bila na papirju neka islamska država, je to pač vseeno politična tvorba, ki vsebuje nacionalne meje, ki vsebuje ustavo, ki močno temelji na samem perijskem nacionalizmu. Ne, pač sem to, če konkretiziram, leta 80 je recimo Homejni prepovedal enemu predsedniškemu kandidatu, da bi kandidiral na volitvah, ker ne bi bil Afganistanec oziroma imel afganistanske starše in recimo zaradi tega ni smel kandidirati. To v bistvu govorim zato, da prikažem, da je bil ta perski nacionalizem kljub vsem podarjenju islamske države in tako naprej pač takrat še tako prisoten. In ja, sama islamska republika Iran, ta sistem vladavine strokovnjaka za islamsko spravo, tudi v sami islamski zgodovini nima nekega predhodnika ali pa predhodnega primera. Predvsem je to v bistvu nek koncept, ki v resnici temelji na nekih zelo, zelo modernih vzvodih pri grajenju države. Zdaj pač ta neka simbolika oziroma navdahnjenost pa je predvsem črpana iz islama. Zdaj pri samem grajenju ideologije, torej te predpostavke oziroma enemu od temeljev ideologije Islamske republike, ki je seveda ta nastrojenost proti samemu zahodu, zdaj, ta koncept imenovan Harb Zadegi, kar v prevodu recimo pomeni okužen zahodom, westofication, je bil pa recimo skovan že pred Homejnijem in sploh ne recimo v verskih krogih. Največkrat se ga pripisuje pisatelju Džalalu al-Ahmadu in pa tudi filozofu Ahmadu Fardidu, ki sta oba nasprotovala
zahodnemu vplivu, Iranu in sploh pač pretirani kulturni modernizaciji, liberalizmu in tako naprej. Zdaj, poleg njih bi pri teh avtorjih, ki ne bi vplivali na samo Homenijevo misel, omenil še Alija Šariatija, ki je najbolj znan po svojem rdečem šizmu, torej revolucionarnem šizmu, ker Šariati je bil v bistvu neke vrste islamski marksist, nekaj podobnega. Fin Lucu Dražović, torej leta 1979 zmaga islamska revolucija, ne, nastane torej ta islamska republika v Iranu. Zdaj ste nekako zarisali njeno ideologijo, jasno je, da kmalo vzpostavi izredno močno oblast, ne, omenili ste veliko skupin je izločenih iz možnosti, da bi recimo kandidirale na volitvah ali pa celo prepovedanih. Kako se pravzaprav na to odzovejo vse te skupine ljudi, ki so protestirale konec 70-ih let, zdaj pa naenkrat živijo v neki državi, ki je povsem drugačna od tega, kar bi si želeli ali pričakovali? Ja, zdaj, recimo že 2 meseca po prihodu Homeinija nazaj v državo, torej Homeini se vrne februarja 1979, torej že aprila 1979 potekajo recimo protesti žensk proti obveznemu nošenju hijaba. Kljub temu, da je bil med samo revolucijo hijab znak upora, naprimer proti šahovi oblasti, tako da ta stvar se zelo hitro zarotira v tem primeru. Poleg tega že leta 1979 proti novim oblastem potekajo protesti, tudi oboroženi protesti v regiji Kurdistan, torej v nekih kurdskih separatističnih skupin. In strani turkmenistanske manjšine v Iranu na severovzhodu države. Zdaj, kar se pa tiče pač nekih različnih političnih organizacij, se pa to nasprotovanje najbolj izraža v nesodelovanju pri, recimo, konec leta 1979 poteka glasovanje o novi ustavi, torej splošno glasovanje o novi ustavi, ki ga recimo levičarske organizacije, mudžahedini, fedajini in tako naprej bojkotirajo. Se pravi, te akcije so izražale predvsem v nekih bojkotih, niso pa te organizacije tako močne, da bi se lahko na kakšen drugačen način uprle novim oblastem. Recimo mudžahedini izvajajo recimo neke atentate na višje, recimo državne uradnike ali pa celo ljudi iz Homenijevega kroga, kot je bil recimo Ajatola Behešti, ki je bil eden od ustanoviteljev Islamske republikanske stranke, torej zveste Homeiniju, ki je Homeini potem proti koncu, oziroma eno leto pred koncem svojega življenja leta 88 tudi ukine in tako naprej. Tako da ja, ta odpor je seveda bil prisoten strani najrazličnejših skupin, in te skupine so tudi imele podporo, ampak z različnimi mehanizmi, kot je naprimer inkorporacija recimo milic, ki so recimo sodelovali na protestih, pa so bile recimo med samo revolucijo zelo pomembne v nek aparat represije v državi za zagotavljanje miru, je bil recimo zelo pomemben faktor za konsolidacijo oblasti, torej tega Homeinijevega kroga. Še en faktor je bila vojna z Irakom, ne, ki je sam fokus prestavila na vojno proti zunanjemu sovražniku za pač neko lažjo konsolidacijo znotraj in pač ja, pogled odvrnila od nekih notranjih pač trenj, problemov, antagonizmov. Pa res se začne tako, tako rekoč takoj, ne, po začetku Islamske republike, ne? Ja, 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 v bistvu slabi 2 leti potem, ja. Ampak vendarle pa, torej konec 90-ih let, ne, po 2 desetletjih skoraj da Islamske republike, Iranci izvolijo predsednika, ne, ker volitve vendarle še vseeno potekajo, ne, sicer jih morajo, čeprav razumem oblast, nekako odobriti kandidate in tako naprej, ampak na oblast pride predsednik, ki, Katami, ne, ki se zdi nekako veliko bolj naklonjen nekim precej radikalnim reformam iranske družbe. Ne? Kaj pravzaprav on uspe doseči, kako pride do te izvolitve in kaj po drugi strani ja, ga ovira nekako pri tem, da bi izpolnil svoje volilne obljube, koliko ima sploh moči v tem sistemu kot iranski predsednik? Ja, Mohamed Katami je leta 97 zmagal na predsedniških volitvah in v bistvu kot prvi pravi reformistični kandidat prišel na predsedniško funkcijo, ker pri tem je treba vedeti, da je bila z torej revizijo ustave leta 89 funkcija predsednika vlade ukinjena. In torej svet varuhov je odobril njegovo kandidaturo in v bistvu proti
konzervativnemu kandidatu zmagu za, je na volitvah prejel okoli 75% glasov. Zdaj, za Hatamija, kljub temu, da se ga predstavlja kot reformističnega kandidata, se pravi kot najbolj opozicijskega do pač nekih oblastniških struktur, torej predvsem do velikega vodje Alija Hameneja, je vseeno treba vedeti, da on je še zmeri, tako kot vsi iranski predsedniki in višji politični predstavniki, izhaja iz tega kroga, ki je bil s Homenijem med revolucijo, če ne to pa vsaj, pa če sodeloval v iransko-iraški vojni na takšni ali drugačni funkciji. Recimo tudi pred dvema tednoma izvoljeni Masud Pezeškijan je recimo sodeloval kot zdravnik v iransko-iraški vojni in tako naprej. In Hatami je bil tudi prijatelj Homenijevega sina Ahmada, tako da so bile recimo že leta 82, ko je prevzel kulturno ministrstvo, veliko, je bilo veliko njegovih akcij, ki bi bile recimo pri drugih politikih lahko funkcionirane, so mu bile recimo spregledane. Toliko pa za ta kontekst, da pač Hatami ni bil nekdo, ki ga recimo iranska javnost, predvsem pa ta krog ajatol na oblasti ne bi zares poznal. Ampak on je vseeno prihajal v to zgodbo kot nekdo, ki bo Iran odprl svetu, se pravi, ki bo odpravil sankcije, ki bo na kulturnem področju zagovarjal svobodo govora, ne bo podpiral obveznega nošenja hidžaba oziroma se bo boril proti obveznemu nošenju hidžaba, ki bo skrbel za socialne politike in tako naprej. Ampak kljub njegovi zmagi, tako visoki v bistvu zmagi na volitvah, ki jo je ponovil tudi leta 2001, ki jo je dobil še večji odstotek glasov, ga je pri njegovem delovanju ves čas omejevalo to, da je svet varuhov blokiral v bistvu vse njegove zahteve po reformah oziroma zakone, ki jih je uspel sploh že spraviti recimo čez parlament, ker načeloma predsednik v Iranu potrjuje zakone, ki jih sprejme parlament, ampak potem ima na vsak zakon veto, naprimer še svet varuhov, ki pa ga sestavlja 6 versko izobraženih pravnikov in pa tako ne bi vsaj bilo 6 civilno izobraženih pravnikov. Tako da so pač so neke te etablirane oblastniške strukture se ves čas pač prizadevale blokirati njegove zakone in to je pač rezultiralo tudi v velikih neuspehih njegove predsedniškega mandata, kar je kasneje rezultiralo tudi v tem, da je za njem prišel na oblast ultrakonzervativni Mahmud Ahmadinejad leta 2005. In večkrat smo bili potem od takrat pričane nekemu temu izmenjavanju, nekoliko bolj, recimo, nikoli več verjetno tako močno predsedniku, ki bi res hotel reformirati iransko družbo, ne, ampak nekoliko bolj pragmatičnim, nekoliko bolj konzervativnim predsednikom. Ne. Ampak vseeno, ne glede na to, kaj se na tem področju dogaja, se zdi, da pač oblast trdno v rokah držijo te strukture Islamske republike, ki so pravzaprav nad kakršnim koli voljenim telesom. Ne. Pa bi morda malo vprašala, torej, govorila sva zdaj o tej politični strukturi, ki že v sami osnovi daje oblast vrhovnemu vodstvu. Ne. Govorila sva prej tudi, nekoliko ste omenili, no, te milice, s pomočjo katerih pač nekako vzpostavljajo oblast, cenzuro, blokiranje politične opozicije. Pa me zanima, kakšni so pa še morda kakšni drugi mehanizmi, kako pravzaprav ta Islamska republika drži oblast. Konča namreč v knjigi omenja, in to se mi je zdelo zelo zanimivo, tudi ekonomske mehanizme, ne? Nek sistem fundacij, ki je nekaj, za kar pravzaprav še nikoli nisem slišala, da bi ki obstajal kot neko celo vrsta podjetij, ki sploh niso obdavčene. Ja, zakaj pravzaprav gre? Ja, v bistvu fundacije so začele že v času šaha Mohameda Reze Pahlavija. Gre v bistvu za organizacije, ki so označene za neprofitne, torej to pomeni, da niso obdavčene. Zdaj v postrevolucionarnem času so se začele financirati predvsem iz recimo zaseženih sredstv, torej kroga elit oziroma ljudi okrog Mohameda Reze, kot nek bolj trajnosten vir financiranja pa se kaže predvsem Homs. To je specifika torej šiitskega islama,
torej plačilo vernika svojemu, v osnovi naj bi bilo tako, da je to plačilo vernika svojemu lokalnemu moštahidu, strokovnjaku za islamsko pravo, ampak namesto pač moštahidu se ta homs, torej ta neke vrste verski davek, ki pride še za zakatom, ne, torej pač osnovnim verskim davkom, ki je eden od 5 stebrov islama, pride še homs in iz tega denarja se torej hranijo fundacije. In kot zapiše Konča, je to, kar sem zdaj povedal, teorija. Zdaj, realnost je pa taka, da je recimo fundacija zatiranih, ki deluje v Iranu, drugo najbolj dobičkonosno podjetje, takoj za pač iransko naftno družbo v celi državi. Ne? In pač, kot piše tudi v knjigi, imajo v lasti hotelske verige, ostalo infrastrukturo, letalske prevozniške agencije in tako naprej. Ampak hkrati pa te fundacije v bistvu zagotavljajo nek socialni mir oziroma... On piše, kot da so neke vrste nadomestek socialne države, ja, ampak na kakšen to. Način? Nadomestek socialne države v smislu tega, da nudijo neko pomoč pač revnejšim v obliki pomoči pri, ne vem, plačilu, nekih najbolj osnovnih potrebščin, mogoče šolanja nekih eminentnejših univerzah, če ne drugega tudi v nekih čist materialnih stvarih, torej dobavljanju nekih oblek, hrane. Hkrati pa seveda se veliko ljudi, predvsem pač bolj vernih pa boljnih ljudi, fundacije izkoristi kot priložnost za vzpon na socialni lestici oziroma recimo nek prodor do, ne vem, neke zaposlitve ali pa do funkcije neke v javni upravi ali pa kaj podobnega in zato ja, avtor pač pravi, da fundacije v bistvu nadalujejo kot nek nadomestek socialne države, ki oblastem kupuje nek socialni mir. Aha, torej hkrati sredstvo za financiranje najvišjega sloja in na nek način točno pomiritev najnižjega. Hkrati pa so pač na, kot se pravi, direktori ali pa voditelji teh fundacij, ljudje, ki so pač zelo blizu, recimo tudi samemu Aliju Hameneju ali oziroma pač krogu, pač političnih elit, torej klerikov, ki v svetu varohov ali pa svetovalcev Hameneju, skupšni strokovnjakov in tako naprej. Fin Lucu Dražević, torej zdaj sva ves čas govorila nekako o tem razkoraku. Torej imamo neko zelo trdo, homogeno, uradno politiko, ki nadzira politični prostor, gospodarski prostor, tudi kulturni v veliki meri, ne, sej pač ne moreš kar kakršnega koli filma narediti v Iranu. Po drugi strani pa družbo, ne, ki sicer določeni sloji imajo pač tudi čisto ekonomske koristi od tega režima, ampak se zdi, da vsake toliko izbruhnejo protesti, vsake toliko se pač izvoli neke bolj reformistične predsednike, skratka družbo, ki še zdaleč ni tako homogena, niti ja, je veliko bolj raznolika in tudi verjetno velikokrat veliko bolj sekularna, kot pač to kaže njihovo vodstvo. Ne? Kako pravzaprav ta razkorak lahko vzdrži oziroma kako ta stvar potem poteka, na kakšen način se morda tudi čisto konkretno kaže v vsakdanjem življenju Irančanov. Ne nazadnje ste bili jeseni tudi tam, kako je to videti? Jaz bi rekel, in zdi se mi, da avtor v knjigi tudi na to nakazuje, da kljub vsej tej pač cenzuri, se pravi na kulturnem področju in na področju svobode govora, vseeno obstaja neke vrste, torej siva cona, v kateri je torej Irankam in Irancem lažje recimo izražati ali pa pač prihaja do nekih ugodnosti na vsakodnevni ravni, kot je pač recimo že samo uporaba, ne vem, spletnih omrežij, kot so Facebook, Instagram in tako dalje, ker pač treba vedeti, da so vse te stvari v Iranu blokirane, ampak hkrati pa pač v Iranu vsi te aplikacije uporabljajo, ker pač imajo naložene torej VPN programe in normalno uporabljajo ta spletna omrežja. In recimo zanimivo je tudi, da se tudi višji, visoki državni uradniki ali pa profesori na univerzah, ki načeloma niso nujno proti pač oblastem, recimo pokovajajo pa ne vem WhatsAppu ali pa Viberu ali pa kaj podobnega, kljub temu, da pač nekako bi si človek mislil, da sodelujejo v podpirajo to, da so pač te stvari v sami državi zaradi nekih moralnih razlogov prepovedane oziroma je dostop do njih onemogočen. Seveda pač je v Teheranu, predvsem v Teheranu razvita, zelo razvita
torej neka alternativna kultura, ki deluje po stanovanjih posameznikov ali pa po nekih pač zapuščenih stavbah in tako naprej. Tudi alkohol, ki se ga vari na črno, pač ga je v Iranu, mislim, ne gre za to, da ga v Iranu recimo ne moreš dobiti. Pač obstajajo neki prostori nekega pač svobodnega izražanja, to je recimo, se pravi, širši svetovni javnosti najbolj znano skozi filme, recimo Abasa Kiarostamija Mija ali pa Džafarja Panahija in tako naprej, ko pač si prizadevajo, da bi družbi nastavili neko kritiko ali pa nastavili ogledalo, pa hkrati vseeno prišli skozi oziroma premagali cenzuro, kateri so ves čas podvrženi oziroma čez katero morajo priti, da je film naprimer lahko sploh objavljen in tako naprej. Fin Lucu Dražović, najlepša hvala za pogovor. Hvala vam. Glasovi svetov. S tem smo prišli do konca tokratnih glasov svetov. Ob delu Veliki Iran italijanskega novinarja Giuseppeja Conce smo govorili s prevajalcem knjige Finom Lucujem Dražovićem. Za zvok je skrbela Mirta Berlan, oddajo, ki jo lahko najdete tudi med podcasti ali na spletni strani programa Ars, sem pripravila Alja Zore.